tehát akkor ezt tényleg kívül hajtszunk, hiszen a čím bolj predpustí, ktorá či... Dobar večer in dobrodošli na današnji literarni kavarni knjižnice Domžale. Nocoj z nami Tadej Golob, alpinist, ljubiteljski boksar ter novinar, ki je poleg kolumn in intervjujev poznan po biografskem pisanju, pa tudi pisatelj, ki se nam bo nocoj predstavil svojo najnovejšo knjigo s kriminalnim romanom, ki nosi naslov Jezero in je pred kratkim izšel pri založbi Goga. Dobro večer in hvala, ker si se odzval našemu povabilu. Dobar večer. Mislim, zelo rad počnem te stvari, tako da meni se škoda. Mislim, predstavljaj si, eno leto delaš doma sam in bolj je fajn iti ven. Je lepo iti med ljudi. Govoriti o tem, ja. No, s pisateljevanjem, če izuzamem alpinistično avanturo z Everesta, izbor kolumn in biografijo o Petru Vilfanu, si pričel relativno pozno. V mislih imam predvsem romaneskni prvenec Rimske nogice, ki si ga izdal leta 2009 in si z njim prislužil Kresnika za najboljši roman tistega leta. No, potem pa si bil za Kresnika nominiran še za svoj drugi roman, za roman Ali boma je, s katerim si tudi prišel med 10 najožjih nominirancev za nagrado Kresnik. Vsekakor zelo lep vstop na slovensko literarno sceno. Verjetno si bil presenečen tudi sam, ali pač ne? Zdaj sem presenečen za nazaj. Takrat sem izdelal to nekako, kako naj rečem. Jaz sem verjel v tisti roman, ki sem ga napisal in odzivi tisti, ki so prišli do mene, so bili v redu. Mislim, dvojni so bili. Eni so bili zelo proti, eni so bili pa zelo za me. Ampak na nek čud način nisem presenečen, ko sem ga dobil. Ne vem, mogoče sem si vse skupaj zelo naivno predstavil. Zdaj, če bi dobil še enega Kresnika, bi bil zelo presenečen. Ampak sploh za tisto knjigo, ko precej... Jezik je bil zelo stejnosti. Ja, precej taka bulgarna je, kar so mi tudi očital. Je pa bilo fajn dobiti. Tis me je na nek način pomiril in od takrat naprej jaz lahko v miru počnem, kar pač počnem in se mi ni treba več ukvarjati s tem, bom dobil to nagrado, ker eni reveži morajo to vse življenje. Ja, pa tudi en zagon je konc. Ja, seveda, te nagrade vsi pravi, da so brez veze, ampak niso. Fajn je dobiti neko zunajno potrditev, ker to je... Pisanje je ena zelo taka krhka stvar. Človek po eni strani moraš biti zelo samozavesten, da lahko nekaj napišeš, daš od sebe, po drugi strani pa moraš biti samokritičen do onemoglosti, da je tist, kar daš od sebe, vredno. Neka taka šizofrena pozicija je. In zato je zelo vredno, če ti kdo reče, da je tist, kar si naredil, fajn. Jaz vem, da na začetku sem zelo težave s temi kritikami. Trajal je en teden, da sem prebolil nek kritičen stavk. Zdaj se je to zožilo na nekih pol ure, se mi zdaj, da sem prišel do tega. Pa imam doma tudi filter, v bistvu mojca, moja punca. Jaz, če vidim, da ki piše o mene, je dam na mizdo, ona pol to prebere in reče, ne, nima smisla, ne berem. Pol dejansko ne berem, če mene hvalijo do neba. Res nima smisla. Veljaš za predvsej neznačilnega pisatelja, ki se je v življenju ukvarjal z različnimi stvarmi, v prvi vrsti predvsem športom. Kot sem že prej omenila, si alpinist. Med drugim si stal tudi na najvišji gori sveta, na Mount Everestu, pa ljubiteljski boksar in
verjetno bi se še kaj našlo, kar se športa tiče. Kaj ti je ljubše, plezanje ali pisanje knjig? Kaj je bolj razborljivo, stati na vrhu Monte Everesta ali napisati mikromane za dobitek? K sreči se mi ni treba odločati, ne? Če bi se, bi izbral alpinizem. Ampak k sreči se mi ni treba odločati, tako da je to dvoje zelo, zelo fajn stvar. Sicer pa jaz mislim tako, da pisatelj bi se načeloma moral ukvarjati z večjimi stvarmi, ne? Ker več stvari, ko počneš, več jih tudi poznaš. Ne? Stvari so zelo drugačne. To daje neko širino. Ne? Ja, stvari so zelo drugačne od naših predstav o njih. Ne? Jaz se doskrat spomnim recimo Vitomira Zupana, Menuet, ali kaj že so vlade, za kitaro. Ja, tam en prizor je, ko je tista nemška hajka po teh bohograjskih dolomitih v Turku Ljubljane. In ko se konča, se partizani zberejo na eni jasi in tam so mrtvi partizani v vrsti, ki so jih Nemci postrelili, ker so se predali. Ne? In v rokah imajo neke listke tiste, ki so jih Nemci raztrosli, če že se lahko predajo, pa jim ne bo nič. Ne? In Vitomir Zupan in tovaršija ne čutijo ob tem nič. Ne? Jaz jih lahko razumem. Recimo, jaz se spomnim, ko smo bili leta 98 na Vlagirju in tam tip pod vrhom je bil en mrtv Švicar. Ne? Mi smo vedeli, da je on tam, da je pač umrl tih pod vrhom in tam ga nihče ni mogel spraviti dol. In sem v bazi pa že prej razmišljal, kako bo, ko bom mišljim tega trupla. Ne? Ampak tam, na tistih 8000, imaš toliko dela sam s sabo, da ne čutiš nič. Ne? Jaz sem čutil recimo edin to, ko sem ga zagledal, aha, tu je mrtv Švicar, se pravi, je vrt čist bliz. Jaz vem, da sem sedel ob njem, ker sem to potrujen, sem gledal njegove dereze, ki jih imel, sem si rekel, tam čuk ima boljše dereze, ko imam jaz, in pa smo šli kot vrhu. Ne? In hočem reči, da nekak nisem v vojni, ne? Ampak vsaj približno razumem mehanizem. Ne? In tudi recimo... Stavim, čist drugače funkcionira v takih okoliščih. Seveda, ne? In zato ne zapadeš nekim v klišejo in recimo pisal, da sem bil zgrožen od trupu ali pa, ki bi bilo narobe. Nekje si izjavil, da te ukvarjanje s plezanjem zbija pisateljsko težo. Misliš, da to res drži? Pa takrat mogoče, ja. No. Zdaj, verjetno. Mislim, sem na to rekel, da si prej neznačilen pisatelj. Ne? Če si pri nas neznačilen, pomeni, da ne pašeš v neka lup in to ti znaš kost. Ne? Recimo, sej... Ja, kritiki se radi. Mi imamo neko točkovanje pisateljske na javni agenciji za knjigo po tistih točkah, da biš te nagrade, ono, drugo, tretje. In jaz kljub temu, da sem dobil kresnika, recimo nisem dobil štipendija naslednje leto. Ne? Kljub temu, da je ta knjiga dobila kresnika, nisem mogel dobiti prevoda recimo, ne, za tujino in take stvari. Ne? Ker tiste točke že nekako naštejo in če nisi po nekem njihovem kalupu, pač ne prideš nikamer. Ne? Tudi tale knjiga recimo nikako ne pride na RTV Slovenijo, ker je pač kriminalka. Mogoče tudi zaradi tega, ker je tvoj pisateljski opus zelo raznolik, od biografij športnikov, glasbenika do leposlovja za odrasle, potem je tukaj mladinski pustolovski roman, pa knjiga za otroke, no in zdaj še kriminalka. Ni čudno, da so te nekateri poimenovali kar žanrski kameleon. Po kakšni logiki, po kakšnem ključu se odločaš, kaj boš pisal? Mislim, nekako mi zelo velike energije vložim v vsako stvar, ki jo delam. Ne? In potem sem tistega utrujen, da tako rečem. Ne? In zato, če zamenjaš žanr, ne? Če zamenjaš ciljno skupino, na nek način počneš nekaj drugega. Ne? Zdaj, recimo, pišem nadaljevanje tega. Ne? Prvič v življenju, da grem po neki stvari takoj isto naprej in je strašno naporno. Ne? Ker zbrati to energijo, da in si govorim pri sebi, ker ni isto zato, ker počneš prvič isto. Ne? Sploh pa so verjetno pričakovanje za to veliko. Seveda, ne. Tudi kriminalke sem se rodil s tem nekak motivom poskusiti nekaj novega. Ne? Zelo rad raziskujem, tako rečem. Lahko bi rekli, da tvoje pisateljske stvaritve povezuje predvsem ena stalnica. In sicer, da pri pisanju skoraj vedno, vsaj tako se mi zdi, no, izhajaš iz svojih življenjskih izkušenj. Še posebej lep primer se mi zdi ta, da si se za roman Ali Boma je, ki govori o boksu, članil v Boksarsko zvezo Ljubljane, potem
leto in pol boksal, samo da bi se lahko čim bolj približal glavnemu junaku te knjige. To se mi zdi res fascinantno, sploh glede na to, ker to običajno počnejo igravci, sploh filmski igravci. Vse tako, kot sem rekel, če jaz se ukvarjam športom, igral sem v domet, pa potem plezal, ampak vseeno, vsi športi so se na nek način podobni v osnovi, ampak v malenkosti se pa razlikujejo. In sem zelo vesel, da sem se lotil boksa, zato ker je na nek način popolnoma drugačen od alpinizma. Pri alpinizmu moraš imeti neko splošno vzdržljivost, mi rečemo temu dizel. Ne? Greš počasi, pa to traja dneve, ne? Ker pač vzpon traja več dni, pa eno odprava mesec, dva meseca in moraš ves čas ohranjati toliko energijo na nizkih obratih. Ne? Boks je pa en sam šprint. Ne? Runda traja 3 minute in jaz nisem mogel verjeti, kako je lahko človek zmatral v teh 3 minutah. Že samo tega, da držiš roke v gardu, po konc, na moment jih daš dol. Enkrat se spomnim, sem prišel na trening zelo utrujen in sem boksal paro z enim, naj bi bilo kontrolirano, ampak nenehno sem zamujal ne, in dobil udarce direkt v čelo. Ne, in trener je bil prav jaz znam, je rekel, pa kaj s tabo, dej se bran, sem rekel, sej. In takih stvari pač preprosto, če jih ne poskusiš, ne moreš avtentično napisati. Ne. Se tega je v knjigi zelo malo, mogoče par stavkov, ampak vseeno, nek duh se pa čuti iz tega. Ja, ampak vedno pa nekako izhajaš iz sebe, ker veliko pisateljev pravi, da ne, to ni nič autobiografskega, ampak pri tebi se mi pa zdi, da pač vedno nekako tudi poudariš, da ja, da črpaš iz teh svojih življenjskih izkušenj pri pisanju. Predvsem črpam iz neke materije, ki sem jo predelal. Ne. Zdaj, a sem to jaz doživel, ali sem pa sam poskušal doživeti. Bolj resnično je, če stvari poznaš. Ne. Ja, se ravno to sem hotela vprašati. Verjetno mora imeti zgodba, da je logična in verjetna, neko realistično osnovo, da jo lahko verjamemo. Ja, seveda. Mislim pa tudi po eni strani se je lažje opisovati, ko se izmišljavati. Tako da moja zbrina zelo velikrat nastopila na odsrednje. Ja. Pa jim je to... Moja hči pravi, da ne omenjam več, ampak... Zdaj že v teh letih. Zdaj že 15 let stara, kaj gre na živce. No, seveda ne smemo pa zabiti tudi na skrbno dodelan jezik, ki se iz dela v delo sicer zelo razlikuje, ampak vse le nekako izpade zelo naravno in ustreza duhu romana. Očitno se zelo veliko posvečaš jeziku. Verjetno že preden pričneš s pisanjem, veš v kakšnem jezikovnem stilu bo tekla zgodba, ali to nekako pride samim štartom. Mislim, poskušam se uživeti v junaka. Ne? Kar mi ni toliko težko, zato jaz sem, moja osnovna profesija je novinarstvo, ne, in v okviru novinarstva intervjuje. To sem, mislim, kar se vseh žanrov tiče, mi je ta najljubši in tudi največ sem delal v njem. In to te dolge intervjuje v Playboy, to so, mislim, najdaljši intervjuje, kar jih je slovenski prostor sploh prenese. 40 tisoč znakov je en intervju, en poprečen roman v slovenskem, ima pa manj kot 400 tisoč znakov, se pravi 10 intervjujev, pa napolniš roman. Ne. In tam sem se naučil poslušati ta jezik, ne, ker mi seveda govorimo drugače, kot je zapisano. Ne. Tudi v intervjujih poskušaš spraviti vpisan jezik, obenem pa zadržati tisto pristnost človeka, ne, ki govori. In to mi je zelo pomagalo pri tem, ko pišem. Ne. Po mojem imam nekaj občutka za to, ki sem ga pa seveda še natreniral. Ja, to so res dobri intervjuji za tiste, ki še niste brali. Tadejevih intervjujev, jaz jih pogosto poslužujem, sprav če imam kakšnega gosta, pa da je bil intervjujan v Playboyu, sigurno preberem intervju, ker so res zelo zanimiva vprašanja. Mar si kdo kupi Playboy samo z tega razloga? Ja, se zdaj ne delam več, škoda. Škoda. Na kakšen način pa se lotevaš pisanja? Se ti v glavi najprej pojavi določena slika, se ti v mislih pojavi določena beseda ali zgolj dobiš nek občutek, ki ga moraš izliti na papir? Kakšni so tisti začetki? Zelo,
kako bi rekel, zelo ena taka eterična ideja se mi pojavi, ki pa je tako zelo usiljiva, da se je kar ne znebim. Pri albumu je trajalo kar nekaj časa, da sem gotovo, da ne bo šla stran, dokler ne bom napisal. Ne. Jaz sem sicer velik ljubitelj teh boksarskih filmov, ne, raznolikih in različnih. Med njimi tudi tega Rockyja Balboa, ker sem bil zelo mehen, smo se spomnim, enkrat se družimo sedeli pred televizorom, takrat ni bilo teh to kanalov, kot so zdaj, pač, ki je bil film na sporedi, smo vsi gledali. In filmi so bili na en način podobni, potem pa pride ta Rocky Balboa. Toke oči smo imeli vsi od očeta do mene in je bilo fantastično. Ne. Potem tudi drugi del je super, tretji del tudi v redu. Četrti ti z Rusom je brezvezen, peti, šesti je pa spet v redu. No, v glavnem, in sem imel ta nek osnovni motiv, ko sem se začel ukvarjati s pisanjem tega boksarja, ki so vsi žanrsko podobni. Ne. Vedno gre za nekega boksarja pred nekim izzivom, ki mu ni všeč, ki bi se ga najrez ne bil in na koncu pristane in boksa. Ne. To je isto vesten in podobno. Ne. Pride nek zlikovc v mesto, šerif, ki bi se naj boril proti njemu, je pač prestrašen in da se ne bo in na koncu bori svoje. Ne. In, ampak jaz sem hotel pač narediti tega boksarja za Rockyja Balboa, za malo bolj pismene ljudi. No, to ta osnovni motiv se mora vgledati. Imajo tudi tvoji junaki, kot zase, na primer pravi Feri Lajnščak, samostojno življenje. In ko se enkrat ustvarjanje, peljo je zgodba po svoje naprej. Ja, to se zgodi, ko pišeš nekam zbezljaja. Ne. Ti jih imaš, recimo pri tej kriminalki, ko sem začel delati, sem si naredil tak en scenosled. Ne. V tem poglavju se zgodi to in to, v tem poglavju to in do nekega 30. poglavja od 40, kakor jih je noter, sem prišel, potem sem pa rekel, no, pol pa že videl, ne. Ampak sem zavil pri tretjem že čist nekam drugam. In zdaj, ko pišem drugi del, isto, nadaljil sem 30 in zdaj sem jih napisal 5 in je že čist vse narobe, mislim, čist drugače, ne. Po svoje začnejo živeti, ne moreš... Človek misli, da jih ima na vrvici, potem pa kar zbezljajo. Ja, jaz doskrat se mi zdi, koliko pišem, ena tako primerjava sem našel, kot da bi se črke z žuželke, ki bi hotel spraviti v ravno vrsto in kar non stop nekaj bezljave. Včasih je treba kladivo upraviti. To pa lepa primerjava. No, nekateri pisatelji, naprimer Drago Jančar, so mnenja, da je pisanje knjige naporno, kot je naporno rojevanje, a hkrati tudi neskončno lepo. Ko pa je knjiga enkrat napisana, Jančar pravi, da nastopi občutek poporodne depresije, ki lahko traja in traja, sploh če je konec nesrečen. Se kaj podobnega dogaja tudi tebi? Mislim, jaz ne vem, odkud Jančar je vedenje, kako je rojevanje. ampak ja, načeloma je. Ja, moš, ki se včasih zdi še bolj grozno kot ženska. je po moje podobno. Napišeš to tisto knjigo in potem se ti zdi, da se bo svet nekaj vrtet in naslednji dan ali pa dva ali pa tri dni kasneje ugotoviš, da se ni, ne, da je še vedno enak, ne, in da se ni kaj dosti spremenilo. Ne. Zdaj, na srečo, pač pri nas nimaš težav s tem poporodno depresijo, ker nimaš časa za njo. Ne. Zdaj, če bi jaz lahko živel od knjig na ta način, da bi si pol privoščil pol leta pauze, bi mogoče postal depresiven, to pa bom to koliko bom zelo uspešen. Pa. Ja, ker to mi je tudi zadnjič razlagal Feri Lajnščak, da si tako želi napisati knjigo s srečnim koncem, ampak potem se nekako izvede tako, da pride do žalostnega konca in potem je v so depresiji in upa, da bo pri naslednji knjigi kaj boljše, čeprav običajno ni. Tako da prav zanimivo se mi zdelo to. No. Drugače pa je morda čas, da spregovoriva tudi o tvojem najnovejšem romanu, torej o Jezeru. Kako to, da si se odločil napisati kriminalko, sploh glede na to, da je kriminalen žanr pri nas, kot si že sam preomenil, nekoliko zapostavljen in podcenjen? Več razlogov je. Prvi je ta, da sem si želel napisati kriminalko. Ne. Jaz sem strašno rešpekt do tega, kot otrok, pa še kasneje sem bral zelo veliko. Imel sem obdobje, ko sem bral različno. Bral sem vse to, kar je potrebno v šoli prebrati, pa sem bral, vem, da eno obdobje sem imel, ko sem bral te kavbojke z Anne Gray in te jezdeci Peščene kadulje, neke take zanemarjene knjige, od katerih se ne spomnim nič, sam debu prah pa sonce.
Potem sem bral vso znanstveno fantastiko, kar je bila, potem sem bral Agato Kristi komplet in vse te zadeve. Ne, in pri teh kriminalkah se mi je zdelo, posod se mi je zdelo, da bi lahko to naredil, edin pri kriminalkah se mi je zdelo, to pa ne vem, koliko oni to rata, ne, da ti ne veš do zadnje strani, pa do zadnjega poglavja, kdo je morilc. Po vseh teh knjigah, ki sem jih napisal, sem sklenil, da je mogoče čas, da poskusim s tem. Tudi zato, ker je moj roman pred tem Ali bomo je se je prodal v 300 izvodih. Ne? In zdaj tega nisem hotel ponavljati. Meni se je zdel super, še dan se mi zdi krasna knjiga, ampak ugotovil sem, da nima naslovnika, ne? Nima ljudi, ki bi jih to zanimalo. Zdaj, če bi pisal roman o teku, kaj danes tek popularni, bi jih prodal 1000. Boks pa nobenega ne zanima in ljudje se danes na ta način odločajo. Ne? In, ali pa, da izbereš nek žanr, ki je popularno. Ne? In ugotovo sem, da so to kriminalke. In potem sem 2 leti bral kriminalke raznorazne, pač kar sem dobil zelo neselektivno, sem šel kupiti tam neke skandinavske večinoma, ker sem hotel ta žanr, ker sem ugotovo, da se to prodaja. Moram reči, da sem se od najslabših, ker sem jih kupil, največ naučil. No? Spravi, čista, v bistvu pravzaprav ne smeš. Od ene ameriške, ker sem pozabil ime avtorce in praktično vse, samo ugotovil sem, da ne smeš ljudem dati dovolj materiala, da bi skapirali, kdo je moral. Samo to. In kar pomeni, da moraš samo, čudno se je uslišal, samo stravi, moraš poln, zanimive in potem se bo nekako zložili na konc. Tistega morilca moraš parkrat omeniti, pa ne preveč, ker to sem se naučil tudi od umorov na podeželju, od Barnabijev inšpektorja, ker ni šanse, da bi to bil gotovo gledal morilc. Ne. Jaz sem zdaj začel s to metodo gledam in potem si zapišem ime in če se pojavi 4-krat not, je verjetno morilc. Ne. Pa to tist, ki se ga ne bi šel odmislil. Ta ni, se pravi, ta bo pa 4-krat mora biti. Ne. In to me je najbolj skrbilo proti moje kriminalke, ne. Da bi ljudje skopirali in niso. Ne. Zdaj še en ni rekel, da je skopiral. Obenem pa ni nastopa štiri. Ker se prav zastavila na logo. Aha, no, zdaj ne ga bom pa dobila. Kdo bi lahko bil morilec? Ampak res pa ni bil. To me je zanimalo, ker do zdaj vse Slovenci so kar pisali kriminalke in jih pišejo, ampak vsi so mi govorili, da pri nas ni mogoče napisati take kriminalke, kot je od zunaj. Ker smo premajhni, ker ne vem tisoč razlogov, ne, sem sam pri sebi rekel, dajmo poskusi, če se pa le da. Ne. In sem vzel ta zunanji okvir skandinavske kriminalke, ker pomeni slabo vreme, pa sneg, pa dolžino, ne, 500 strani, pa jo napolnil z nekimi slovenskimi specifičnostmi. In potem sem še zažgal hotel v Bohinji, tako da je. Tako da je bilo še vse skupaj še bolj odmevno. Tako da je bolj odmevno. Ja, res, moram reči, da dobro ti je uspelo, knjiga je ves čas izposojena, pa je prihaja 3. ponatis, to je odlično, sploh glede na to, da je bila knjiga izdana pred kratkim in zelo dobre kritike, vsi ta roman primerjajo z odličnimi skandinavskimi trilerji, tako da zgleda, da ti je odlično uspelo. Je pa res, da nisi vključil močnih prizorov fizičnega in psihičnega nasilja, dogajanje pa je postavljeno v tipično slovensko okolje v Bohin. Ja, sej jaz sem pol ugotovil, ko sem bral te skandinavske kriminalke, da se je izrodila zadeva, ne, da jim je ušla nečkim zvajati. Uh-huh. Da tukaj trpinče one ljudi noter tam... Kar malo preveč. Ja, umre jih 6 na 30-ih, z prvih 30-ih strani knjiga imaš, pa 6-ta strani, kaj še lepo, ne. In, koline na začetku, potem je vmes nekaj, pa še na konc. Na zadnje sem bral enega, nek človek, ki ima hemofilijo, tam pobija na velik s tistim nožem maha okrog. Mislim, tako malo za vse je privlečeno. Malo se so šli v tako kot vsaka stvar, ne, kolik je že spomarjeni. Vsaka stvar, v skrajnosti. Ja. Jaz sem rekel, da nekaj tega mora biti, ampak spravo umera. Na pri kriminalkah ni toliko spredil jezik, čeprav si ti pazil tudi na ta element. Ampak jo spredil predvsem zgodba, njena struktura, nepričakovani preobrati, ritem zgodbe. Kako si snoval vse te zaplete, razplete? Najprej sem, kar se jezika tiče, jaz ne delim
ko meni kdo reče umetnostni jezik, tako grejo pocine po koncu, kaj je umetnostni jezik? No, po mojem obstaja umetnostni jezik samo zase. Ne? Obstaja samo jezik v funkciji. Če hočeš nekaj povedati, moš, moš pač uporabiti tak in tak jezik. Ne? Jezik je urodje. Ja, recimo naša nutricionistka, oziroma niti ni nutricionistka, strokovnjakinja za športno prehrano in športno trening, Nada Kozik, se sam nasmehne, ko jih kdo omeni dijete. Ne? Dieta je brezvezna stvar, zato ker dieta oziroma prehrana mora biti prirejena tistmo, kar človek počne. Ne? Če šprintaš na Šmarno goro, ne boš na vitamine laufal, ne boš laufal na beljakovine, ampak samo na cukr. Cukr za sedečega človeka je pa smrt. Ne? In tako je z jezikom. Zdaj, ko mi kdo omeni visok literarni jezik, takrat, ne, takrat jaz bolj začnem čudno gledati. Ker, ne, kaj je to? Je to beseda kosmi? Kako naši pisatelji zelo radi uporabljajo kosmi prahu, kosmi snega, ne, se naježimo. Ali pa arhajičen jezik, ja, če se hoče zafrkavati, ali pa predpreteklik. Ne. Predpreteklik je brezvezen, ker se da s preteklikom isto povedati kot s predpreteklikom, razen če hočeš pač karikirati ne. In tako naprej in tako naprej. Kaj je bilo vprašanje že? Može jaz pogledati. Ja, zapleti in to. Zapleti, razpleti. Ne vem. Jaz nisem metodičen človek. Jaz imam, moja delovna misa zgleda tako, da se zdi tam na sobi, kjer delam na kopičko, toliko se nerije, da delam zdaj v kuhnji. Ne? In sem danes obljubil mojim punci, da bom to pospravil, ker ona je v Zagreb neko ekskurzijo peljala in pride ob 8 domov, sam nisem uspel. Ne? In zdaj pač tisto kuhinsko moram očistiti, ne? Ker reč ne moramo jesti, se bo preselil, zgleda v otroško sobo. Ne? In isto s temi zapleti. Nekako sem vedel, da moram več linij razvijati, ne? Več, če ne bo je zelo hitro ugotovili, kam pa staca moli, in da moram pri tem ustrajati. Ne? Potem pa, jaz sem ugotovil, da kar se nas pisatelj tiče, eno lastnost človeških možganov, ki nam gre zelo na roko, pa scenaristom in režiserjem in to, da naše možgani združujejo. Ne? Nekomu ni treba, da je vse povezan, če ti dosti ustrajno se delaš, da je povezan, da bo je naši možgani to združili in da iz tega naredili zgodbo. Ne? Vse na ta način so možni filmi, vse filmi ne kaže realnega življenja in knjige tudi ne, ampak izseke. Ne? In če te izseke nizaš in če so te izseki zanimivi, lahko upaš, da boš naredil nekaj zanimivega na koncu. Romano Jezero se zelo dobro pozna, da si v njem upošteval tudi na svete strokovnjakov. Se si se pripisali obrnil tako na forenzika, na patologa, na mikrobiologa. Kako je potekalo to vrstno sodelovanje? Si z njimi navezal stik še preden si začel pisati ali med samim procesom po potrebi? Jaz sem vedel, da bom moral govoriti z nekom, ki se spoznala zadeve. Jaz sem na založbi dobil Dorijana Kržana, ne, ki nekaj za to založbo že izdal. On je direktor forenzičnega, nacionalnega forenzičnega laboratorija. In mi je on pomagal pri teh kriminalističnih zadevah. Ne. Potem sem doktora Blaža Stresa, ta je moj kolega, tudi soalpinist, ki je pač doktor mikrobiologije, predava tu na biotehnički fakulteti pa na fakulteti v Innsbrucku v Avstriji. In potem sem dobil še doktora Jožeta Balažica, ki je primarij na tej patološkem oddelku, tam v Ljubljanskega kliničnega centra. In vsi so bili zelo prijazni, zelo so mi pomagali in na koncu sem najbolj slikal, kakšno mnenje bojo oni dali od knjigi. Ne? In so bili v bistvu navdušeni, tako da mi tudi jih imam še za naprej. Ne? Zanimivo je to, da jaz enkrat na teden zadelam v celjskem zaporu. Zapornik imam neke vrste literarne večere s ciljem, da bi jih usposobil za to, da bojo, ko pridejo iz zapora, lažje zaposljivi, to je nek evropski projekt. Kar je v redu, oni meni daje denar, mi tam gledamo neke filme, poberemo knjige, prebiramo knjige in te zadeve, pa razne goste in tja pripeljem in eden od njih je bil prav Dorijan Kržan, kar je bilo zanimivo, ker je približno njegov oddelek polovico teh v zapor spravil. Ampak so se čisto fajn pomenkovali in so bili navdušeni in potem so morali pazniki nas pač upozoriti, da je ura že tako, da je bolje iti oni spati in mi dva ven zapora, če nočva. Je bilo hvala, krema. Ja, je bilo hecno. Kako pa je potekalo to sodelovanje? Ko
se ti je pač pojavil določen problem, si enostavno navezal stike z njimi? Jaz sem jih poklical in sem imel pripravljeno nekaj vprašanj. Jaz sem začel pisati ta roman in se mi je kar sploh nisem znal začeti, ne? Kako se imenujejo ti ljudje, a so to inšpektori, a hodijo v uniformah okrog ali ne, kako so te enote razdeljene, kdo ima čez bok in ne, pa zakaj ga nekdo iz Ljubljane pokriva, čeprav to ni njegov rajon, ne, ker to paše pod Kranj. Vse te zadeve sem moral z njimi predebatirati, kakšne pištole imajo, veliko najdeš na internetu, ne, ampak vsega pa ne. Ne. Pol sem bil recimo pri Jožetu Balažicu, tam je pokazal te obdukcijske sobe, vse te hladilnike, ker ta trupla hranijo, pol mi je pokazal tudi nekaj lobanje nerešenih primerov, preluknane, ki jih on študentom kaže. Ne. En primer enega privatnika z Gorenjske, ki je z malo kalibrsko puško bil ustreljen in so najprej mislili, da je infarkt, ker spomni so rane našli, pol se šele pri obdukciji so ugotovili, da ga je nekdo ustrelil in ta primer je še vedno nerešen. Del tega sem uporabil v knjigi tudi, ne. Pri tistem tretjem truplu se mi zdi. In pač take zadeve sem dal skozi, pa vsakič, ko sem je nabral dovolj materijala, sem spet tekal okrog njih. Pa, ne. Ja. Povprečen bralec se verjetno sploh ne zaveda, koliko truda je pravzaprav potrebnega, da človek napiše neko tako knjigo, ker tukaj je res ogromno raziskovalnega dela, preden se sploh lotiš pisanja. Tako da ja, res zanimivo, no. Še to sem hotla, ja. Verjetno je težko držati napetost skozi celotno zgodbo. Tebi je to v bistvu odlično uspelo, kako, na kakšen način? Jaz sam pri sebi sem rekel takole, da če bo vsako poglavje samo po sebi zanimivo, potem bo verjetno tudi knjiga zanimiva. Ne? Zdaj to ne pomeni, da mora biti vsako poglavje ravno, ne vem, vsakem poglavju umor, vsakem poglavju. Ampak mora biti napisano tako, da recimo največji izziv je predstavljalo poglavje, v katerem gre ta moj inšpektor teč na smučeh v Bohinjo in ima nek notranji monolog, razmišljanje o vsem tem, o svojem življenju, o teh umorih, ki se prepleta, vse stvari, ki ga mučijo, ker seveda ta človek mora imeti neke notranje boje, ne? Ker če ne, ni zanimiv, če bi bil to nek idealni inšpektor, nek Superman ali Bruce Lee, potem ni zanimiv. Ne? In sam pri sebi sem rekel, napisal boš 15.000 znakov dolgo poglavje o teku na smučeh, da vidimo, če ti rahne. To sem in res sem trpel zraven, ampak na koncu se mi zdi, da je fajn rahne. Sem bil pa zanič v Bohinju, tam napišem, ta inšpektor teče, in bolj ko ga ima te stvari hitrej laufa in bolj na en hrib z laufa, ko smešan in tam pade skupaj, mislim, po tleh, gleda goro nebo in potem stane in vidi v daljavi jezero, ki se svetlika, tista v mesečini, ki ponoč laufa. Jaz sem to progo tam od Bohinjske Bistrice proti Bohinjskem jezeru sem dan dvakrat sem laufal, pa tudi kot novinar športni sem tam nek mladinski pokal v teh tekih delal, ne vem kdaj, že pokal Kurikala, ki ima te Soklič od 14 let na stopu, se pravi tudi 25 let nazaj. Ampak zanj sem bil v Bohinju, to knjigo predstavljam, mi je ena pride pol po med pa prav, ampak od tam se ne more videti jezer. In dejansko se ne vidi, ampak da. No, to sem hvala prej vprašati, koliko časa si sploh pisal ta roman, glede na to, da je bilo zade toliko enega raziskovalnega dela? Eno leto. Skoraj točno eno leto. No, tudi sam razplet romana je mojstrsko nepričakovan, kot sva že ugotovila. To je pač tudi eden izmed elementov dobre kriminalke. Pa ti je uspelo v prvem poizkusu? Ja, začuda, ja. Jaz čist do konca romana tudi sam nisem vedel, kako se bo končal. Vedel sem, kdo bo morilc, ampak nisem točno vedel, kako bo. Vedel sem tudi, da mora biti koliko preplaniške velikan, ki je dolg bo pa šel stvar. Ak se res je, še sam sem bil presenečen, kako se mi je posrečilo. No? Kako je do zadnjega poglavja v bistvu so možnosti take, kot na začetku vseh 4 ali 5 od tistih stranskih stvari, potem se pa nekako v eno spravi, ne. Tega me je bilo najbolj strah in to mi je uspelo in rešena domovina. Kako pa si se lotil gradnje likov, kriminalki pravzaprav dajajo tisti najbolj oseben pečat?
Liki so zelo različni, izredno živi, zelo dobro dodelani, takšni, kot bi jih vzeli iz resničnega življenja. Tu imamo naprimer malce zateženega glavnega kriminalističnega inšpektorja Tarasa Birso, ki je alergičen na alkohol, pa požrešnega in k pitju nagnjenega inšpektorja Brajca, ki rad puka mastne vice in na ta način v knjigo vnaša tudi humor, pa mlada, zapeljiva praktikantko Tino in še druge zanimive like. Jaz, ko sem se lotil te knjige, sem rekel, zdaj pa prvič v življenju ne boš izvirno, ne boš. Mislim, delaš z nekaj, kar bojo ljudje brali in s čime boš ti pač poskušal preživeti, ne, ker se novinarstvo pač umira na nek način in začuda je več denarja celo v literaturi. In ne biti originalen, za mušter skandinavskih kriminalk naredko, kot oni delajo in upaj na najboljšne. Kar pomeni, da bi moral moj inšpektor biti star okrog 40 let in zapit, ne, alkoholik, ne, tako kot je ta Harryo, recimo, prinesbo. Ampak potem je šlo to na živce, da delam res čisto, koliko profesioni delajo, pa in sem razmišljal, kako bi tega inšpektora naredil malo drugačnega. Ne. In sem imel srečo, da sem tistem, ko sem začel to knjigo pisati, v bistvu zgubil ne službo, ampak recimo temu neke vrste glavni vir dohodkov, ki sem odpustil pri Playboyu. In to mi je tako udarilo na psiho, ker seveda nisem vedel, da bom sploh nekako uspel preživeti, da sem dobil ta, ko se reče... Čvir. Ne, kislina to me je začela postavati. Nisem mogel ne kave spiti, če sem spil deci vina, celo noč se spal in še danes imam približno podobno, ampak zdaj že uredno. In ker nisem mogel spiti ne kave, ne nič alkohola, sem rekel, aha. To zgaga. Kaj pa če zgaga, ja, v bistvu. Kaj pa če bi ta moj inšpektor bil tako zelo močno alergičen na ta alkohol, po neki notranji strukturi je tak Slovenc, bi spil zelo rad, bi bil verjetno zelo pijanc, če bi lahko pil, ampak ne more. Ne more. In to, seveda, nek ventil pa mora imeti in to ima to obsedeno ukvarjanje s športom. In še ena stvar sem potem dobil, ker se tak stranski produkt tega, da je on na vseh teh zabavah, ko so vsi rahlo fajtni in se spustijo z verige, je on hladen kot špricer tam stoji in mu je malo odveč, odmaknjenje seveda, ne, predstavljaj, če greš na žur, kjer spiješ. Ja, in vsakič znova ga gnjavijo, zakaj nič ne spije. Ne, in na vse dobro nek zanimiv lik se mi zdi. Super. Si verjetno kakšne karakteristike vzel tudi od koga, ki ga poznaš, od ljudi okoli sebe, čisto podomišljivi igre? Ja, vsak moj lik ima neko materialno ozadje. Tega sem seveda vzel posebnik, alter ego, ampak je potem zavil sreči po svoje. Ne. Ta Brajc je tudi po enem mojem sodelavcu narejen bivšem, pa Ostec tudi. To Tino sem, to sem žanrsko mora biti mlajša punca, da je neka seksualna tenzija v zraku. S to žensko sem tudi imel v glavi zdravnico pa zdravnika. Tako da ja, vsi so imeli neke like, po katerih sem gradil. Hotela sem vprašati, če boš nadaljeval serijo Kriminalk, pa si mi v bistvu že prej odgovoril, da v bistvu že delaš na drugem romanu. To je pri Kriminalkah že skoraj pravilo, da pride do serije, no, sploh če je knjiga tako uspešna, kot je Jezero. Ja, jaz, ko sem napisal, ko sem se lotil tega prvega, ne, sem rekel, da bom napisal tri, ne glede na to, je prvo uspešno. Aha, torej že na začetku je bila ta odločitev. Ja, čisto na začetku. Tri bom naredil, bom pa videl pa konjkaj. Kako pa kot pisatelj gledaš na razmišljanje svojih bralcev? Te zanima, kako bralci dojemajo pisanje? Ali te to, ko je knjiga enkrat napisana, sploh ne zanima več oziroma te sploh ne zanima? Ne, mislim, bralci so na nek način vse, ne? Če ni bralce, pa je brez veze. Ampak jaz sem bil vzgajan v nekako duhu 60-ih, ampak 70-ih, bom rekel, ne. Recimo, jaz sem bral Charlesa Bukowskega, kako je imel ta branja, kako so se zmerjali z bralci, ne, oni so njega želeli on nazaj. Neko to pozicijo se mi zdi, da mora imeti pisatelj eno svoje adaptenico, ne. In to se je izkazalo za napačno v tem času, ne.
Večina pisateljev leze s svojim bralcem v ritme. Jaz tega ne znam. Ne. Nikoli nisem počel in sem vesel, da kljub temu nekak smo se pomirili, bi rekel. Ne. Ker če greš brat ocene svinjskih nogic, bralcev predvsem, ne, boš doživel svašta. Tam so bili zelo neprijazni. Ne. Ampak jaz sem vedno trmasto rinil naprej in se mi zdi, da če tak sem, zdi, če me bo imel radi v redu, če ne, pa pač drugače ne znam biti. Večina slovenskih pisateljev pa ne. Večina slovenskih pisateljev pa sladno prijazni. Ja, to sem ravno hotela vprašati. Kaj pa slovenski kriminalke? Si prebiral tudi kaj slovenskih kriminalnih romanov? Ne. Niso najbolj priljubljeni, no, čeprav... Ne, nisem. Pa ne vem, bel sem tega inšpektora Vrenka, sem imel v rokah, pa pol niti sam ne vem, zakaj nisem začel brati. Pa ne, da bi imel kaj proti njima. Mislim, on, ta Demšar je itak oral ledino, mislim, da sem napisal 8 delov teh. In kako je spremljal, ima fajn knjižnično izposojo, si je imena naredil in to je fajn. Ne? Jaz vedno pravim, da večkrat je na nek način prodornik slovenskih pisateljev boljši je za vse nas. Ne? Če bi recimo, pogled, kaj se je zgodilo s Skandinavcem, ne? Odkar je Dekle z majskim tatujem šlo, doseglo svetovne razsežnosti pri prodaji, je vsak, ki napiše skandinavsko kriminalko in je od Norvežan ali pa Šved ali pa Danc, to takoj pride do nas in še kam drgam. Jaz še čakam nekoga srečneža, da mu bo v svetu uspelo, pa da bo potem potegne še nas druge zraven. Ja, zdaj pa, če nimaš nič proti, bi te prosila, če bi mogoče prebral kakšen odlomek, da dobimo malo, vse za tiste, ki še niste prebrali romana, da dobite malo vtisa. Bom poiskal neki. Jaz sicer za nič berem, da nam se nekdo razočara. Knjiga je boljša. Ampak sem zdaj veliko treniral pred zapornike, sem bral. Knjiga se res super bere. Sem tudi rekel, da tam sem jim rekel, fante, jaz se imam ful fajn, ker tudi berem pred vami, to je trening za samozavest. In potem sem celo 41 tudi brali pa naprej. Bom probal najti ono poglavje, ki je moj fant, oziroma ta junak teče. Ja, res se dobro bere, tako da... Jaz običajno ne berem kriminalnih romanov, ampak tokrat me pa toliko potegalo, da nisem mogla odložiti knjige iz rok. Ja, bom prebral desne. Da smo v teh letih, ki moramo dati očala, dobro. Ja, sej. Pred njim je bil niz kratkih klancev, ki je prevedel na najvišjo točko kroga. Pognal se proti njemu, zdivjal, skočil iz siceršnjega ležernega ritma in napil utrip do konca, čisto do konca. In ko je dosegel točko, od katere je šlo vse samo še navzdol, ga je zmanjkalo. Padel je na kolena in se z njih zleknil na bok in na pol zvit z obrazem v sneg. Ko je spet pogledal, ko se mu je utrip umiril do te mere, da je neenakomerno boleče hlastanje za zrakom zamenjalo globoko, valovito dihanje, se je obrnil na hrbet in se zagledal nočno nebo z milijardami zvezd, kakršno je mogoče videti tam, kjer jih ne zatemni umetna svetlova ali umazan zrak. Ko takrat, davno, ko je šel po noči scati svojega šotora v baznem taboru pod Davlagirjem in potem dolgo, dolgo ni mogel nazaj. Stal je pred belo kupolo, ki se je dvigovala skoraj 4 km nad njim in strmel v zvezde nad njo, poslušal veter, ki je po noči vlekel iz skrite doline proti francoskemu prilazu in ugotavljal, kako razveseljujoče nepomembno je vse skupaj. On sam, njegov soplezalec v šotoru, drugi v drugih šotorih, ljudje v vaseh v dolini, takrat pravkar napolnjena milijarda malo južne v Indiji, vsi in vse na svetu. Dvignil se je na noge in se že hotel spustiti po klancu, še vedno z dlanmi na stegnih, pa se je s pogledom zataknil za srebrnkasto leskajoče se jezero v daljavi. Je bila to luč na njegovi površini. Ustavil se je in pogledal natančneje. Lučka je migotala, se v ravni vrsti razdelila v več manjših. Ne, ni bila luč, samo lunin odsev na vodni gladini. Obstal je za nekaj časa, da se je razbijanje njegovih srca poleglo in je lahko začutil tišino okrog sebe. Od tam, kjer je stal, je videl velik del jezera, ponobenega znaka človeške prisotnosti. Stara fužina se je skrivala za enim klancem, hotel na tej bližnji strani jezera je zakrival drug. Na njegovem zahodnem koncu, v Bukancu, se je zadrževala mlečna snov,
Megla, ki bo do jutra verjetno prekrila vse jezero, a se zdaj še ni premikala. Čepela je nad počitniškimi hišami ljubljanskih zdravnikov. Nobene luči nikjer, razen tiste nad njim, nikjer nobenega avtomobila, še pasega lajanja ne. Medtem je popustil tudi komaj zaznavni vetriš in v brezvetrju popolna gladina je odsevala luno in zvezde, ki niso nič več migitale, da se skoraj ni vedelo, kjer se konča jezero in začne njegova obala. Če bi zdaj splavalo truplo na površje, če bi karkoli splavalo z njegovega dna, bi to opazil, zagledal bi drobno valovanje, ki bi se širilo v koncentričnih krogih, sredi katerega bi ležala drobna pika. Žal mi je bilo, da se je tako pokvaril podobo. Odkot vse te, odkot vse te misli? Je zrasla toleranca? Ali odslej niti tek ne bo več zalegal? Je začel popuščati njegov zadnji antibiotik? Brez veze si je rekel, daj mir še sebi in daj mir Alenki. Karkoli se je že zgodilo, brez veze. Trusti trupla, kjer so. Zazeblo ga je, pa se je spustil po klanc. Zdaj pa, če bi imel mogoče še kdo izmed vas kakšno vprašanje, ki je zdaj idealna priložnost. Bi želel še kaj dodati? Da ne vem. To, da... pač upam, da jim bo ljudem, ki bojo brali ta knjiga všečno, to mi je... Je do zdaj to tvoja najljubša knjiga, katero bi... To sem, zanj sem zapor pripeljal Vlada Kreslina, ne, in sem tam postavil podobno vprašanje. In je rekel, to je tako, kot me vprašal, katero otrok je najljubši, ne. Jaz sem ga vprašal, katera pesem je njegova najljubša. Vsaka knjiga je všeč, razen prve. Zevere statista ni dobra, preprosto, ker sem dobro malo časa, pa prva je bila, ampak ker je prva, jih odpustim. No. Za tistim je pa čisto vsaka ima nekaj, za kar bi jo všeč. No. Ta je ena od mojih osmih najljubših. No, napisal si tudi knjigo za otroke. Verjetno je to nekaj čisto drugega, pisati za otroke ali pa pisati za odrasle. Ni. Mislim, tako kot jaz mišljam, ne, zato ker tista knjiga, takole je zadeva, kam je izginila Brina. Ne. Jaz sem, ko sta bila otroka majhna in sta hodila v vrtec, mi je bilo strašno všeč ta način razmišljanja otroški in otroški jezik. Ne. Nekaj malega sem se celo zapisal takrat, ne, kako sta govorila in to. In potem sem v nekih kolumnah, oziroma sem si neke kratke zgodbice pisal, bom to objavil v kolumnah, pa bolj nisem. In, ko sta pač odraščala, ko sta bila že v osnovni šoli, sem rekel, zdaj pa moram napisati knjigo o tem, sicer bom pa ta jezik pozabil in ne bom več mogel. Ne. In sem si zmislil eno zgodbico, tako neke vrste detektivsko, kjer nastopa ta Brina in Lauro, ki sta dejansko moja dva otroka. In sem to napisal in potem ugotovil, da je ta način, na kakršnega sem pisal, pa slog zelo podoben temu Košinijevemu, mali Nikec, kaj je. Ker sem to bral, precej let nazaj sem se zakljel, da nobene otroške knjige ne bom napisal, ker se boljše od tega ne da. Ne. In pol, ker sem napisal, sem se pa spomnil, da je v bistvu zelo podobno. Tam pač govori mali Nikec, tu pa pripoveduje mala Brina. Ne. In to, tako kot je mali Nikec, ni knjiga samo za otroke. Jaz sem to bral že kot odrasel in tudi kam je izginila Brina, ni na ta način knjiga samo za otroke. Ne. In kar mi je zelo všeč. Recimo, napisal sem tudi roman Zlati zob, ki je mladinski roman, ampak zadnjič v Bohinju recimo so gledali neke knjižničarke iz Radovljice, ki so rekli, da so to v medgeneracijskem branju obravnavali in da so bile vse navdušene od ta malih do ta starejših in bo zdaj organizirali ekskurzijo tja v Lok pod Mangartom, kjer bo šli pogledati se, kje se to dogaja. Ja, tako da jaz mislim, če je stvar dobro napisana, da jo lahko bereš, ne glede na to. Je. Tudi sa prav miško lahko beremo, pa je res za otroke. Ja, tista ta prava klasika nima omejitev. Jaz mislim, da če je stvar dobra, ni. Ne, zdaj tudi ti praviš, da ne bereš kriminalka, ne, pa je šlo. Ja. Jaz bi vprašal sam to, kako recimo to, kadkole, kad se to knjih prebral, tudi recimo od kriminalke, ne, po času, od Muljca pa to, to se ti vse usede, recimo jaz sem takole, ko sem bil še Muljc, bral, da je en ameriško 18-letnik vid do 18-ga leta. Zdaj se je to hnem že zdavni preselil. Čak
da nam naro... Ja, ja, sem se že spomnil. Nekako 15 ali 18 tisoč takih ali drugačnih nasilnih umorov tega. Mm. Pazi, jaz to, ki imajo, da je tole, jaz to dam. Jaz mislim, za mene so to, to se ti vseda, to je ena taka posrka, praviš, in to je, in to meni ni, recimo, kako ti to, kaj obremen, da je recimo druga stvar, jo, jo, boks ali pa to recimo, aha, to. Ampak te, te stvari pa meni ne, nekako ne. Ko imaš v filmu, kaj viš, ko imaš tega nasilja, ja. Da meni. Ma jaz znam, da je stran. No. Se strinjam popolnoma, če je stvar sama sebi na meni, tam to nasilje, potem je negledljivo, neberljivo, ne, če ni na nek način utemeljeno. Jaz tudi pri teh ameriških filmih, se mi zdi, da so zelo zgubili občutek, ja, občutek pa da toliko imajo teh gangsterskih filmov in toliko je tega, da, pa, da ni več zanimivo. Ne. Pa te, te ko so tele, ko so tele agencije, se veš, nekaj imajo med sabo. Ja. To je, to je breko, kaj je duhovno nasnaženje, mi ja. Se zdi, ker to, to je v tebi. In, in imaš recimo duzga tega, kar so zdaj, ko tu pa tam vidiš, pa so tla kradle, pa tla ropel, pa to. To so enostavne modeli, ki so jih sam videli, tele naš, pa ja. So jih zdaj sem prinesli. Mm. Ja. Mislim, jaz sem recimo velik fan teh špageti westernov, tudi recimo ta Bad, Ugly and kaj. Ta, ja, to je drugače. Ja, recimo. Ne, sem zdaj, zdaj, zadnje čase, ko sem kaj delal, pa za, za glasbeno zadnje sem se naštimal tisto glasbo iz tistega zadnjega spopada od Ennia Morriconea. To traja 6 minut, traja preden dvakrat ustreli. 6 minut, ne, to je koreografija tam na tistem pokopališču. V prečnem ameriškem filmu se zdaj 6 minutah pobije 20 ljudi. Ne. In takrat sem si vzel, se mi zdi, da človek si mora vzeti čas. Ne. Če, če nekje nekdo umre, mora biti to zelo dobro utemeljeno, ker je, ker je stvar huda, ne, nikoli več ne bo živo, recimo, ne, Američani pa to zdaj res že tako zelo instantne dela, ne. Ja, tam so imeli, to so bile velika, tudi bi rekel tako, zelo dobro, moralno podprta, moralno etično ja. Podprta so bile to, tisto, tisto to. Ampak kdo še kakšno vprašanje? Ja, pa res, kar, prostite, no, ja. V vašo prihodnost zdaj gledam, rekel ste, da boste tri knjige napisal, a se bo vse v Bohinju dogajalo, boste imeli svojega kultnega kipa. Inšpektorja, ali se bo se selilo? Mori se pa selilo, ne. Zdaj so ljubljani. Ne bo tako ni Summer Murders, a ne? Ne. Tiste najnevarnejše področje na svetu, tiste ja. Summer. Pa da bi raziskali malo te izginotja v Bohinjskem trikotniku, to pa... To sem slišal še pod kasneje, ja. To, ampak se, to je na nek način normalno, velike gozdov pa tisti, ljudje se zgubijo. Ne, mislim, da bi na to ja. Temu kaj napisal. Ne, v drugem delu smo v Ljubljani. Smo veljeli. Ja, drugače se pa najljepše zahvaljujem. Za obisk in za lepo preživeti večer. Pomenu knjižnica Domžale, imam tele še eno majhno darilce za spomin. Ja, drugače pa, če bi kdo rad kupil knjigo, lahko tamle v predverju kupi. Mislim, da je tudi nekaj popusta. Drugače pa hvala tudi vam za obisk. Tamle imate še čaj, kavo, sok, pa si še malo postrežite, pa poklepetajte in preživite še lep preostanek tega večera. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa.